Eni se že rodijo bogato opremljeni z raziskovalnim navdihom. Drugih se želja po odkrivanju sveta skritega očem prime v različnih obdobjih zorenja. Tretji pa raje sedijo doma in gledajo Discovery. Vsi trije omenjeni tipi ljudi pa imajo nekaj skupnega. Dobro vedo, kdo in kaj je Jeep Wrangler. Prvi in drugi vesta, da je Wrangler osnovni steber vsake resne odprave v nepredvidljiva in predvsem zahtevna vozniška okolja. Tretji pa ve, da je Jeep tisti stroj, ki ga prva dva potrebujeta, da prideta do svojega cilja. Kot pri prednikih, tudi pri novem Wranglerju ni nič prepuščeno na ključju. Wrangler je kult, ki se skrbno neguje. Terenske sposobnosti ostajajo prioriteta, ki se nadgrajuje že od pradedka, ki mu ljubkovalno rečemo tudi General Willis. Gre za točno tistega generala, ki je izdatno pomagal osvoboditi okupirano Evropo. Wrangler je danes eden redkih terencev, pri katerem je karoserija nameščena na jekleno šasijo. Štirikolesni pogon in zapore diferencialov pa resno orodje za prave fante, ki znajo tako orodje v pravih trenutkih pravilno uporabiti. Ampak pozor, tisti, ki bi radi v mestu lovili predvsem poglede in pred lokalom splezali na najvišjo skalo ponosa, Wrangler je avto, ki ga morate imeti. Ponovom je postal še veliko bolj cestno udoben. Osemstopenski samodejni menjalnik je odličen, usnjeni sedeži pa se podajo karirasti srajci in obleki. Prav s tem namenom sta po novem multimedija in povezljivost taka kot v bolj mestnih džipih. Je pa dejstvo, da takšne sorte mestni marketing Wranglerja pogosto spravlja nazaj v delavnico. Ne zato, ker bi bilo to nujno, ampak ker ga je potrebno pobrendirati, na kakršenkoli način že. Torej, ne glede na to, v katero džunglo se podate z Wranglerjem, vedno se lahko zanesete, da bo delo opravljeno. Sicer pa, saj se ve, za Wranglerja res velja, da je samo en džip. Vsi ostali so zgolj športni terenci.